Pozdravljeni vrtičkarji, danes predstavljam zeliščni vrt na balkonu. Posajenih imam kar nekaj korit, nekaj jih bom še posadil, tako da predlagam, da se kar približamo prvi zasaditvi. V prvi zasaditvi, v prvem loncu vidimo šopek bazilik, če se lahko tako izrazim. Tukaj vidimo klasično baziliko genovese, potem krimsko baziliko. Krimska bazilika je od vseh bazilik najbolj temperaturno odporna, tako da prenese tudi nekoliko nižje temperature. No, če pogledamo tukaj, to je pa bazilika Magic Blue, ki ima lepe liste, lepa stebla. V poletnem času pa jo krasijo tudi lepi modri cvetovi, ki privabljajo v vrt in tudi na balkon žuželke. Baziliko lahko sadimo samostojno, lahko pa jo sadimo ob paradižnik, tam se zelo dobro obnese, tudi ob kumare na opori. Lahko jo kombiniramo tudi recimo v večji posodi s kakšno kapucinko, ki se razrašča navzdol. Tukaj pa jo bomo redno rezali in dejansko prišli do enih lepih barv, lepega cvetenja, tako da je praktično bazilika v tem času mora biti prenešena v nočnih Baziliko v tem času po noči prenesemo v notranje prostore, kajti ne prenaša nizkih nočnih temperatur. Držimo se tega, da jo ven prinesemo približno ob 10. uri dopoldan, zvečer ob 8. pa premaknemo v kakšen topel hodnik ali kaj podobnega. Pri drugi zasaditvi lahko pogledamo, imamo potem jagode, stebelno vrtnico, citronasto verbeno, sivko in pa zelišče življenja. Zelišče življenja se svojo rastjo razteza čez posodo. Ta posoda je dokaj velika, približno 70 litrov, tako da dejansko rabimo nekaj, da raste navzdol. V tem primeru bo to zelišče življenja, s katerega lahko pripravimo čaj, ki pomlajuje. Tak čaj imajo vsekakor najraje ženske, pomaga pa tudi dvigovati splošno odpornost, tako da je priporočljivo, da gojimo v kakšni posodi, lahko v koritih in seveda na ta način polepša samo podobo zasaditve. Otroci se bodo sladkali tudi s kakšno jagodo. Tukaj v ozadju pa raste citronasta verbena. Citronasta verbena je nekoliko največja rastlina v sami zasaditvi. V poletnem času jo bomo redno rezali. Njen okus oziroma vonj pa spominja na citruse, tako da bomo dejansko pripravili lepe oziroma okusne osvežilne čaje. Sama bazilika v zasaditvi, sama sivka v zasaditvi pa bo poskrbela za cvetenje v lepi modri barvi. Dejansko pa sivka popestri celotno zasaditev tudi z vonjem, kajti na balkonu bomo na ta način pripeljali tudi nekaj Mediterana. To je pa tisto tudi, kar želimo. No, v naslednji posodi se razrašča čili. Tudi čili v tem obdobju prenašamo v notranje prostore, kajti čili ne trpi temperatur nižjih od 8 stopinj Celzija, tako da seveda ga pazljivo zalivamo. Na začetku ne zalivamo preveč, potem zalivamo nekoliko bolj, ko se začne razraščati. Tako kot baziliko ga prenašam zvečer notri in zjutraj ven, tako da enako pa delam tudi s paradižnikom. To je čili sorte habanero, ki sodi med bolj pekoče čilije. Tisti čiliji, ki so bolj pekoči, jih uživamo tudi nekoliko bolj počasi, če se lahko tako izrazim. Samega čilija pa sam pripravim tudi okusne omake, ki jih potem uživam celo leto. Čili dejansko tudi osrečuje, prav tako kot glasba, čokolada, tako da naj raste kar na vsakem balkonu, še posebno radi ga imajo moški. No, potem pa imamo tukaj še eno posebnost, to je balkonski paradižnik. Balkonski paradižnik sorte Tumbling Tom. To je nizek paradižnik, ki je dejansko priporočljiv za vse, ki ne veste nič o paradižniku. Posadite ga v posodo, raste brez opore, ne rabite obtrgavati zalistnikov, tako da je primeren za vse začetnike.
in njegovih plodov se bodo potem v juliju oziroma avgustu zelo veselili otroci, kajti ima drobne, sladke češnjeve plodove, obilno rodi. To je nekoliko manjša posoda, ki pa jo seveda sem jo oplemenitil, če se lahko tako izrazim. Dodal sem sredstva za vezavo vode. To je pomembno pri vseh posodah, kajti v posodah je zemlja omejena, zemlja se hitro izsušuje in lahko dodajate oziroma vodo vežete na dva načina. Ena je z vezavo polimerov, to so posebne zrnca, ki vežejo visoko količino vode oziroma hidrogel. Na ta način pravzaprav v posodah ohranjamo zadostno količino vode skozi celo rastno dobo. Lahko pa uporabljate tudi posebne kocke iz naravnih materialov, pravzaprav zelene kocke, in na ta način poskrbite, da jih zmešate z zemljo pred saditvijo in na ta način poskrbite predvsem za to, da rastline niso žejne. Paradižnik na začetku nekoliko manj zalivamo, največ vode pa rabi takrat, ko začne formirati plodove, tako da praktično bomo intenzivno zalivali tudi dvakrat na dan, predvsem v poletnem času, ko bodo temperature tam nad 30 stopinj. No, pa če se sprehodimo potem še na drugi del balkona, tukaj imamo še nekaj rastlin. V tem delu uspevajo mete, prav tako kot baziliko sem pripravil šopek met. To je poprova meta, ki je med vsemi metami najmočnejša, ima največ metanola in z nje lahko pripravimo osvežilne čaje v poletnem času. Tukaj je potem še švicarska meta, ki ima okus po citrusih, malo na citruse, in pa čokoladna meta, ki pravzaprav jo imajo najraje otroci, dodajamo lahko tudi kakšnim sladicam. Vse mete pravzaprav režemo in tudi ostala zelišča, ko se nekoliko bolj razrastejo. Prvi mesec in pol jih kar pustimo pri miru, da se močno razrastejo, potem pa med poletjem redno režemo, približno kakšno tretjino nazaj, da ne porežemo preveč, tako se nam bodo rastline obraščale celo leto. V naslednji posodi vidimo kombinacijo melise, luštreka za juho in origana. To so pravzaprav dosti klasične začimbe oziroma dišavnice. No, potem pa je ena posoda, ki je meni še posebno pri srcu. Tukaj je podan tak mediteranski utrinek. No, pa mogoče najprej predstavimo to rastlino. To je olivna zel. Njeni listi so zanimive oblike. V tej sami zasaditvi poskrbi za lepo strukturo zasaditve. Vsekakor pa liste tudi režemo. Režemo tako, da jih dodajamo solatam. Njeni listi so pravzaprav po okusu podobni olivam, tako da pričaramo kar zanimiv okus. Seveda pa je rastlina tudi prezimna, raste tudi v zunanjem delu vrta, tako da jo lahko posadite ne samo na balkon, ampak tudi v vrt. No, potem je tukaj še rožmarin. Rožmarin vsi dobro poznamo, tako da kaj več o njemu ni treba govoriti. Dodajamo ga različnim jedem. Kot zanimivost pa je v ospredju zasaditve tukaj kubanski origano. Kubanski origano pomaga proti kašlju, čaj, čisti tudi dihalne poti, uporablja se tudi v kulinariki, tako da ga bom letos prvič uporabil in bom kaj več lahko o njem poročal kakšni od naslednjih oddaj. Seveda pa je tukaj še timijan, ki je zanimiv predvsem zato, ima okus po citrusih. Timijanov je več sort in seveda različne sorte se različno odražajo. Za popestritev same zasaditve pa sem dodal še peteršilj. No, če se sprehodimo nekoliko višje in pogledamo še tukaj v tem koritu, vidimo, da imamo posajen tudi cvetoč motiv. Tukaj je Thunbergia, ki se bo vzpenjala po opori. Vidimo, da se že lepo vzpenja z dveh strani. Thunbergia je najbolj bujno rastoča rastlina v tej zasaditvi. Poleg nje pa imamo zasajen še okrasni srobot, ki se bo s svojimi cvetovi v roza beli barvi
vzpenjal na samo zasaditev, katero seveda moram še pričvrstiti z vijaki, tako da bo stabilna ob kakšnem močnem vetru. Samo konstrukcijo pa bom podaljšal še na zunanji del balkona. Otroci so v ospredje te zasaditve posadili še jagode, vsekakor pa si želimo še kakšne rastline, prostora je malo, tako da bomo mogoče v naslednjih dneh, v naslednjih tednih dodali še kakšno rastlino. Tukaj vidimo, da je to korito nekoliko večje, približno 40 cm širine, tako da vse večje rastline, ki bujno rastejo, rabijo tudi veliko prostora. Dobro je, da se sprehodimo še na korita. Ravno danes bom sadil še balkonsko zasaditev. Tukaj vidimo en primer zasaditve tona v tono, kjer bomo rastline sadili v različnih barvah listov, cvetov, oziroma te barve se dopolnjujejo. Sadili bomo tudi korito z zelišči, balkonske rastline pa bomo seveda v primeru hladnih noči, ravno tako kot paradižnik, čili in baziliko premaknili v notranje prostore in tako prehiteli naravo. Želim vam veliko uspehov pri vrtnarjenju.